Drage gledalke, spoštovani gledalci, dobro večer. Sem Bojan Požar. Novi mariborski župan Saša Arsenovič in njegov sporni sodelavec Matjaž Štandeker naj bi med preprodajo poslovne stavbe na Betnavi podkupile bančnike iz Deželne banke Slovenije. Vse kaže, da Arsenoviča, ki mu že pravijo zoki izpod Pohorja, na funkciji župana dohiteva njegova skrita preteklost. To je afera, ki trese Maribor. Vi pa gledate oddajo Faktor na TV3 in kot že veste, resnica boli, komentarji še bolj, pa smrt sovražnemu govoru, svoboda narodu. Danes se bomo pogovarjali o legendarnemu Ivanu Krambergerju, slavnemu pokojnemu dobrotniku iz Negove, dimnikarju, izumitelju, pisatelju in politiku, ki ga je uradno 7. junija 1992 sredi jurovskega dola ustrelil Peter Rotar. Šlo je, kot vemo, za nikoli povsem pojasneni umor. No, pred nekaj dnevi je umrl tudi Peter Rotar. Uboj Ivana Krambergerja se je zgodil po predsedniških volitvah, kjer je zmagal Milan Kučan, toda Kramberger je dobil skoraj 19% glasov. Potem je napovedal ustanovitev politične stranke in kandidaturo za državni zbor, vendar so streli iz lovske puške to brutalno preprečili. Zato pa sem jaz za svobodne volitve in ne bi narod odločil, kdo je za Jugoslavijo, kdo je za svobodno Slovenijo, slovensko državo. Naj narod odloči, ne Kučan, ne Kopit, ne Dolant, nobeden drugi, kako ljudstvo mora odločiti sudbino svojega naroda. Evo ste videli tudi glede Evropo, tudi naj narod odloči in glede vojske. Zato vam povem, to se bom boril do zadnjega. Evo tudi mi vemo, da imamo komunistično šolo v Kumrovcu. Greš 3 mesece v tečaj, si diplomiran pravnik. Greš 2 meseca tečaj, si pravnik. Če pa greš 1 mesec, pa si lahko sekretar partije. To je gospodarska šola v Kumrovcu. Potem nas mora vrag zeti našo gospodarstvo. In to ne upa nobeden reč. Pa vam povem, Krambeger se ne boji, magari življenje da, magari ga ubijajo, ker bo dal življenje za naš narod, za boljše življenje našega naroda. Ostala bo zgodovina, da je bil en človek, ki se boril za kmeta, za reveža, za delavca. Odkrito vam povem. No, to je bil pokojni Ivan Kramberger na enem od svojih političnih shodov. In danes sta z menoj naš stalni komentator Tino Mamić in pa Igor Kršina, znani novinar tednika Reporter, sicer pa izvrstni poznavalec lika in dela pokojnega Ivana Krambergerja. Igor in Tino, dobrodošla. Dobro večer. Zdaj, najprej naj gledalka in gledalcem povem, Igor, da si ti tudi diplomiral na Ivanu Krambergerju, drži, ne? Na Ljubljanski fakulteti za družbene vede. Tako je, ja. Tako. Ampak in predlagam pa sicer, da bi se pogovorili recimo o 3 sklopih. Ne? Najprej, da recimo razčistimo ta umor, ne, ta uboj Ivana Krambergerja v Jurovskem dolu, potem bi malo pogledali, kdo je bil Ivan Kramberger in kaj vse je počel in potem kot tretje to njegovo politično kariero. Ne. Pa bi zdaj bi začeli s tem, z njegovo smrtjo, z ubojem 7. junija 1992. Ti bom najprej dal besedo tebi, kako gledaš ti pravzaprav na te špekulacije, da ga ni ubil ta njegov uradni munirec Peter Rotar, ki je zdaj seveda te svoje skrivnosti odnesel v grob, ampak da ga je pravzaprav ustrelila politika. No, Kramberger... Tako umaknila iz slovenskega političnega prizorišča. No, Kramberger je bil marsikomu na poti, dobival je različne grožnje že prej, ne? Te grožnje večinoma niso bile politične, a ne, recimo, spomnim se, da je v Velenju, recimo, ko je govoril čestita, da je skočil na nek vinjen rudar in ga tam mahnil, ne, ne bi ga zrinili iz avtoceste, oziroma takrat ni bila avtocesta, iz ceste, ne, nekdo mu je opico ančko umoril, ne, tako da v bistvu je bil ves čas v nevarnosti, ampak takrat večina medijev je takrat mislila, da je pač on to sam dela zaradi lastne promocije, ne, ampak dobro, 7. junija 92 je bil vsak dvom razblinjen, ne, in so ga dejansko, je bil dejansko ustreljen, umrjen. Zdaj, glede Petra Rotarja, ne, ta Peter Rotar, ki so ga našli, ne, so ga našli policaji tako, da pač edini iz tiste vasi ni bil na shodu, videli so, da ima neko puško doma, da je skril. Ne. Umet se je ujemal s tisto puško, s tiste puške je, se je videlo, da je bila ravno kar uporabljena. Ne.
Oni so preverjali še eno drugo lokacijo, ne? Se pravi, iz njegove hiše je bilo približno 63 metrov. Čeprav je to hišo zakrivalo drevo, je iz okna, kjer ga je uradno ustrelil, ne, bila vidljiva zelo dobra. Zdaj, bila je pa še ena varianta, kjer bi lahko prav tako Krambergerja ustrelili. Ne. To je bila pa sosedova Roškarjeva hiša, to je bilo pa 150 metrov stran od prizorišča. Vendar so ugotovili, da so bila polkna zaprta, da so bile še pajčevine na polknih, ne. Da pravzaprav tisti hiši nekaj dni nihče ni bil. Ne. To so seveda zdaj uradne zadeve. Ne. Zdaj, ampak pri teh uradnih stvari, samo eno kratko. Prvo uradnih, ja. Sam nekaj bi vskočil, no, ja. Pač recimo mogoče še to povemo potem za debato, ki gre naprej. Ne. Zdaj, dva kriminalista sta preiskovala, eno od teh je bil zdajšnji politik Franz Kangler. Franz Kangler, tako in je. Ta dva kriminalista, oba dva, ne samo Kangler, se nikoli nista strinjala s to uradno teorijo. Ne. Tako je, ja. To je recimo zanimiva zadeva. Ne. Reakcija samega Rotarja, on je najprej priznal, ne, ja. Da naj bi ustrelil Krambergerja, potem pa je trdil, da je priznal zato, ker se je bal, da ga bodo pretepali, ne, in potem nikoli več tega ni priznal. Ne. Vedno je trdil, da on ni ubil Krambergerja. Ja, seveda. Ne. Zdaj, ko si omenil ravno ta dva kriminalista, ne, glavni spor je okrog nekega sedala, na katerem so našli nek odtis, ne, da je nekdo gor stopil. Ko sem se jaz pogovarjal z tem sodnim izvedencem Janezom Goljo, ne, je rekel, da je v bistvu ti stav dal tja on, a ne, in da je gor on stopil. Ne, gre za stav v Roškarjevi hiši. Ne. Ko sem se pogovarjal pa s Krambergerjem in Markovičem, ne, to sta bila pa ta dva kriminalista, ki sta bila tam približno eno uro prej. Pred Goljo. In sta stol videla, kako. Sta pa trdila, da je ta stol že tam bil in da so se dal v neko vrečko in ga pospravila. Ne. No, to je tisto, kar je sporno. Ne. Zdaj, tukaj se pojavlja vprašanje, če ni bil Rotar, kdo je potem bil, kdo je bil v tej hiši, a ne, Roškarjevi. Ne. Na kar se je ugotovilo, da je ključe od te hiše imel Rotar, ker je hodil tja zalivati rože. Za konca Roškarja sta bila pa takrat na dopustu na Krku. Zdaj, ne vem, Rotar je trdil, ne, pozneje v enem od intervjujev, da je nekdo streljal iz goše nad to Roškarjevo hišo. Ne. Zdaj, ne vem, odkot zdaj taka informacija, ne, te se ni slišalo, ne, vedno se je govorilo o tej Roškarjevi hiši kot varianti. Ne. Tino? Ja, jaz mislim, da moramo vedeti tudi to, da tisti trenutek, oziroma takoj prvih par mesecev po uboju, so bile stvari precej čiste. Bile so čiste zato, ker je Rotar priznal umor. Ampak samo še en medklic, no, in primerjavi z današnjimi sodnimi postopki. Takrat se je sodni postopek zgodil in končal bliskovito hitro. Ne? Ja, 31. marca je bil že obsojen. Ne? Kako? 31. marca je bil že obsojen. Ja, se pravi, kaj takega danes praktično ni mogoče. Ne? Drži. Recimo Noviču, na primer, sodijo že leta in leta. Ne? Takrat so pa zaključek uboja Krambergerja je pravzaprav končal v nekaj mesecih. Ne? Tako da, ta oddaja gotovo ne bo odgovorila na vprašanje, kdo ga je ubil in kdo je bil v ozadju, ne? Ker se pač ne ve točno in se ne da. Ampak, ko vidimo to uradno verzijo, ki je precej, lahko rečemo, da je pila vodo na sodniji. Ampak post festum, po par letih, ko se je to začelo malo bolj razkrivati, ko so prišla nova dejstva na dan in ko poslušaš ta pričevanja teh recimo Golje ali pa teh akterjev in ko gledaš recimo njihovo govorico telesa, ne, recimo ta dežurni sodnik, ko ga je vprašal po dveh letih novinar in mu je rekel, ali je bilo takrat narejeno vse prav, bi danes še na enak način naredili, je ta sodnik premolknil in ni, par sekund je trajala tišina, preden je začel govoriti. Ne, to so taki znaki, ki človeka, ki se pač ne spozna, ki samo gleda, ga navdajajo sumi. Ne? In ko pa pogledamo še vse ozadje, komu je bilo v interesu, da bi Krambergerja takrat umrl, je precej logična ta varianta, da so ga ubili, da ga je ubil nekdo drug. Ja, še nekaj je morda zanimivo. Ne? Se mislim, Igor, da si to pa so tudi napisal. Ne? Rotar ob smrti Krambergerja ni imel nobenega premoženja. Ne?
je bil reven. Zdaj, ko je umrl, ne, se je pa izkazalo, da ne bi imel okoli 15 hektarjev zemlje. Ne? Ja, ki ga ne bi podedoval po mami. No, ampak z Zvezi z Rotarjem bi rad povedal naslednje. Ne? Ko ste omenili Goljo, ne? Sodnega izvedenca Golja, on je tudi takrat meni, ko sem se z njim pogovarjal, povedal, da pač, če Rotar ne bi priznal dejanja, oni nikoli ne bi ga mogli obsoditi. Ne? In izključno zaradi tega, ker je Rotar pokazal, kje ne bi on, odkot ne bi ga streljal, kam je šel, a ne, med tisto rekonstrukcijo, ne, so policisti potem rekli, aha, točno tako, kot so mi sklepali, ne, in so ga v bistvu obsodili. Ne. In še to se mi zdi zelo zanimivo. Ne. Rotar, kot si že omenil Bojana, ne, je bil zelo hitro obsojen. Se pravi, 7. junija je bil umor, 31. augusta je bil obsojen. Ne. Najprej je bil obsojen na 6 let. Pardon, ne, mislim, 9 let. Ne? 9 let ja. Na 9 let zapora. Potem so mu višje sodišče zvišalo na 12 let. Ne, tožilstvo se je pritožilo. Ne? Tako, ja. Na 12 let. Tako. Potem je odsedel 9. 6 let je bil na dobu. Zadnja 3 leta je bil pa na Mariborski Rogozi. In ko je bil zadnja 3 leta tam, se je on vsako jutro usedel oziroma šel na avtobus in se je vračal in šel na svojo kmetijo delati, zvečer je pa hodil tja spat. Meni no se potem to res zdi nekaj neverjetnega. Človek ubije nekoga, ne, in potem mu lepo dovolijo del kazni, da pač kmetuje. Ne. In to se mi zdi nenavadno. Ne. Meni je nenavadno tudi to, da recimo Rotar pravi, da je bil takrat pod vplivom tablet, ne, da so mu dajali tablete že precej pred umorom in da je zaradi teh tablet bil v nekem posebnem stanju. Ne? Zdaj, ali je to res ali ne, ne vemo, ampak to se da odkriti. Ne? Če bi pogledali njegov zdravstveni karton, ne, bi videli, ali so mu bile predpisana določena zdravila ali ne in kaj ta zdravila pomenijo v praksi. Ne? Ampak tega ni šel noben raziskati. Ne, zato je meni zelo čudno, da se teh stvari ni šlo bolj raziskovati. So določene lokalne televizije ali pa lokalni mediji ali pa recimo mediji, ki so recimo alternativa tem glavnim medijem, kot je recimo Reporter, kolega Krošinarja, so pisali o tem, ne, in so iskali odgovore. Ampak tako stvar bi morali dejansko narediti en tim raziskovalnih novinarjev, ki bi se s tem ukvarjal 2 leti. Ne? Tako da tega dejansko pri nas nismo naredili in zato ostaja to odprto vprašanje. Sem pa prepričan, da bo ta zarota molka, ki še vedno vlada, prej ali slej prekinjena. Tina, pa kje vlada zarota molka? Jaz mislim, da tukaj takrat, recimo, zelo zanimivo je to, kako se je ves proces odvijal, da je recimo minister prišel zelo hitro na prizorišče. In da so določeni ljudje, se mi zdi, da so vedeli, ne? Če so, recimo, če pristanemo... Zdaj, Franz Kangler, mimo kde Franz Kangler pravi, ne, mislim, da to tudi v pogovoru za tednik Reporter, da naj bi veliko vlogo v preiskavi imela vojaška obveščevalna služba VIS, ne? Ja, tako je rekel, ja. Ja, tudi, zdaj, če drži ta varianta, da so ga kosovci oziroma ne mimo več... Grede, mimo grede, pripadnik te iste vojaške obveščevalne službe, recimo, je bil tudi ubit v prometni nesreči z drugim znanim, recimo, pač kriminalcem iz Maribora, Volmajerem, ne? Torej, če pristanemo na tezo, da je... In to v Turčiji. Da so ga ubili pač po nekem političnem nalogu, bo o tem prej ali slej nekdo spregovoril. Ne? Pa, ker je preveč recimo, ljudi, če bi šlo tukaj za recimo neko vrsto politično zaroto, pa recimo eliminacijo Krambergerja, kdo bi recimo lahko bil strelec? Človek iz kakšnih struktur, recimo iz vojske, iz policije, ja, tajne službe, da Kangler pravi, da je bil tisti odtisk vojaškega škorna, potem bi rekel, ali policist, ali bojak, ali ne vem. Vojaški policijski specialci, ja, recimo, iz Slovenije. Recimo, iz Slovenije. Ja. To, govorilo se je tudi pač o nekem kosovcu, ne? Torej pripadniku tajne obveščevalne službe Jugoslovanske armade, ki je bil Slovenc in da je delal za slovensko udbo, ne, oziroma slovensko partijo takrat. Ker, lejte, dajmo pogledati malo te konstelacije sil takrat. Ne. Leta 90 so bile prve volitve demokratične. Takrat je partija izgubila oblast. Potem je prišlo do referenduma in do osamosvojitve. Takrat je izgubila še državo.
In takrat, to so bili še časi, ko se je partija lovila, ko je iskala, kako bi spet osvojila oblast. In potem, po osamosvojitveni vojni, je dejansko vrag vzel šalo in so z vsemi silami, v bistvu ti strici iz ozadja, začeli ugrabljati nazaj državo. Ne? Sesuli so, najprej so krti v Demosu sesuli Demos, potem so začeli sesuvati vlado, ne? Rušiti Peterleta. To jim je potem uspelo. Dobro, Tino, so zdaj, postavili Tino, Drnovška in samo še nič. Na rušeno Peterleta bom ustavil, ker gremo na oglase, pa se potem temu takoj vrnemo. Skratka, ustanite oglasi, vrnemo se k Ivanu Krambergerju. Dobrodošli nazaj v oddajo Faktor, pogovarjamo se o pokojnemu Ivanu Krambergerju, njegovi nikoli povsem pojasnjeni smrti in pa političnem kontekstu, ki je bil takrat v Sloveniji, ko so ubili Ivana Krambergerja. Tino, prej sem ti vzel besedo, govoril si ravno o tem kontekstu in končal si pri Lojzetu Peterletu. Ja, ta partija je nazaj ugrabila državo s tem, da je na koncu zrušila Peterleta in ubila Krambergerja. Ne, jaz mislim, da je to povezano, oziroma da je bilo to vse skupaj. Partija je bila takrat povampirjena, je imela dost manj obzirnosti, kot jo je imela malo kasneje. Moramo vedeti, da so na meji so streljali še spomladi leta 1990. Ne? Tako da takrat streljanje ni bilo tako hudo, kot je danes. Ne? In potem je bilo še, sicer je tudi Depala vas zraven, ne? Tudi eno teh menikov, ampak dejansko se je v tistih prvih dveh letih odvil proces, da je partija ugrabila nazaj državo in ta proces se je končal z ubojem Krambergerja in z rušenjem prve demokratične vlade. Dobro, zdaj, in temu, ja. Samo še eno stvar, in ta zarota molka se bo prekinila, ko bo eden od akterjev, od takratnih politikov verjetno, ali pa tistih, ki so bili zraven, ko bo ta akter pretrgal zaroto molka in povedal, kaj se je takrat zgodilo. In to bo junak. Zdaj, k temu kontekstu se vrnemo, ampak je prej Igor naj opozoril, da je treba reči še kakšno besedo o tej skrivnostni krogli, ne? Vojaški krogli, ki je najbolj oziroma je ubila Ivana Krambergerja. Igor, kaj si mi misliš? Gre za lovsko kroglo. Ne? Tista pardon, lovska krogla se pravičuje. Ja. Ta lovska krogla se je menda pač razletela v truplu, oziroma potem ven iz trupla in potem so iskali te drobce. Ne. Zdaj, Kangler pa trdi, da se lovska krogla nikoli ne razleti. A ne. Tako da jaz nisem izvedenec za balistiko. In kaj naj bi potem to pomenilo? Ja, on s tem nekako pravi, da tista analiza ni verodostojna, ne? In da ni bilo tako, kot je policija ugotovila. Zdaj se tako, to zdaj izgleda, kakor da nimamo na tem planetu nobenega strokovnjaka, ki bi lahko ovrgal ali pa potrdil Kanglerjeve besede. Ne? Tu vidite stanje slovenskega novinarstva. Ne? Ne, sej, jaz vem, da mi danes ne bomo te stvari zrešili, ampak važno je, da nekaj pač o tem povemo in poslušamo še gledalkam in gledalcem pojasniti, če je še nastalo vmes kakšno novo mnenje, ampak to, kar si povedal, je Tino je tako pomembno, ne, zarota molka in ta zarota molka se more prebiti, ampak sej, podobna zgodba je tudi z obojem Johna F. Kennedyja v Dallasu, ne, tam v 60-ih letih. Ampak zdaj ta kontekst, politični kontekst, ne, o katerem je prej začel govoriti Tino, Igor, ti si v bistvu diplomiral na tem političnem programu, ne, oziroma na tej politiki Ivana Krambergerja. Ja, tako je. Jaz sem recimo, delal... komu je bil pravzaprav on kot politik tako nevaren, recimo, da dopuščamo domnevo, da ga je politika odstranila? Ja, če gledamo tako, njegov program, ne, jaz sem raziskoval predvsem njegov program. Ne, to pomeni recimo njegove govore, pa tisto, kar je zapisal v knjigah. Njegov program je bil zelo podoben programu kakšnih krščanskih strank, recimo, da je bil to populist, ne, ki je izhajal iz tega krščanskega socializma. Ne. On je recimo imel, ko sem delal volilno analizo, ne, je imel volivce, ki so bili recimo manj izobraženi, ki so recimo več je bilo teh, bi rekel, na kmečkih, iz kmečkega področja, ne, se pravi iz podeželja, bolj verni so bili,
tudi nezaposleni in tako dalje. Ne. Potem sem delal pa še analizo, koga so ti ljudje volili leta 90, ker Kramberger je nastopil na predsedniških volitvah, istočasno so bile pa parlamentarne volitve. Ne. In sem ugotovil, da so ti njegovi volivci volili SKD in SLS, v drugem krogu so pa za predsedniškega kandidata volili Pučnika. Tudi sicer je bil v bistvu on, kot smo na začetku, ste se pokazali tukaj ene odlomke z njegovega govora, je on dejansko najbolj kritiziral komuniste, ne, Kučana in tako dalje, čeprav se po drugi strani bratil s Kučanom, pa ga objemal in tako naprej. Ne. Ampak meni se recimo zelo zanimivo zdelo to, da je v času, ko je padla Peterletova vlada, je on naredil z veliko zborovanje v Ljubljani in napadel komuniste, ki so ponovno zavzeli oblast v državi in tako dalje. No, ampak to je bilo mesec dni pred njegovo smrtjo, ne? To je bilo mesec dni pred njegovo smrtjo, ja. To se mi je zelo, zelo, zelo zanimivo, ne. Pa, ampak ti imaš še neke interne informacije iz njegove volilne kampanje, ne? Ja, tako je. Jaz sem pred dvema letoma govoril z vodjo njegove volilne kampanje, gospodom Marijanom Biraničem, ne, ki mi je povedal, da je pravzaprav on bil tisti, ki je Krambergerja nagovoril, da kandidira za predsednika, njega pa je nagovorila oziroma njemu pa je to predlagala takratna UDBA. Se pravi, leta 1989, ko se je ta sistem rušil, ne, je očitno UDBA bila še zmeri tako močna, da je tega gospoda Biraniča poklicala, oziroma dva, mi je on povedal konkretno za dva človeka, za katera sem jaz preveril in sta dejansko napisana na UDBA.net oziroma celo v knjigi Romana Leljaka. Sta označena kot uslužbenca UDBE. Ne? In ta dva sta mu predlagala potem, da Krambergerja nagovori. Ne? Razlog je bil pa ta, da UDBA ni želela, da zmaga Pučnik, ne? Ker če bi Pučnik zmagal, potem bo vojna, medtem ko Kučan naj bi imel boljše odnose z generali in potem ne bo vojne. Ne. Pač to naj bi njemu rekla. Ne. Ampak zanimivo se mi zdi ravno to. Ne. Se pravi, Krambergerja je nagovorila posredno UDBA, da je kandidiral za predsednika, da je s tem imel glasove Pučniku, ne, njegovi volivci so bili pa v bistvu desni. In zdaj, če me vprašaš, v bistvu... To, če bi on, recimo, šel na parlamentarne, če bi preživel, ja, ne, tako. In bi šel na parlamentarne volitve, bi v principu si zdaj napadal komuniste, Kučana, ne vem koga, še Danovška, kogakoli, ampak hkrati bi pa imel glasove desnim strankam. Točno to sem hotel povedati zdaj, ne, ravno to, ne, da v bistvu, če bi on ustanovil stranko, iz njo nastopil na volitvah, bi v bistvu odškrnil glasove desnim strankam, ne pa levim. Ne. Res je, da je on ustanovil stranko DONS, domovinsko narodno stranko, ampak z njo se je razšel. Ampak od junija do decembra je precej časa. Ne. On bi lahko recimo ustanovil stranko, teoretično. Skoraj, zdaj po tistih rezultatih predsedniških volitev, tam 18,5%, bi on zelo verjetno prišel v državni zbor. Ne? Seveda bi prišel, seveda. Zdaj, če bi pa nastopil na predsedniških volitvah. Je pa vprašanje, koliko bi dobil Zmago Jelinčič, recimo, ki je takrat dobil 10%. Ne? Ja, tudi to je možno, seveda. Če pogledamo prve volitve, recimo 90, 92, 96, vidimo, kako je desna sredina, praktično do leta 2000, do leta 96, recimo na volitvah, je imela desna sredina 55% volivcev. Ne? Ampak vedno so se pojavile neke stranke, ki so te sredinske, desno-sredinske volivce, katoliške, jemale. Ne? Recimo v Demosu so bili to zeleni, so bili to SDZ, dve leti kasneje bi to bil verjetno tudi Kramberger, ki bi jim jemal, ampak se je potem pojavil Jelinčič, ki je pobral 10%. Ne? In on je bil jeziček na tehnici. Če Jelinčiča takrat ne bi bilo, bi Demos dejansko leta 92 ponovno zmagal in bi se vse skupaj odvijalo popolnoma drugače. Tako so bile pa volitve dejansko z Jelinčičem ukradene, tako kot so bile leta 90 ukradene z temi tremi zbori in se potem šele leta 96 se nekako izenačilo, ampak potem je pa prišlo do te izdaje Pucka. Ne? Čeprav zdaj jaz razumem smrt Ivana Krambergerja, čeprav razumem, je nekako naredila prostor za
Zmaga Jelinčiča, kako? Ja, gotovo, da je tudi, da se je Jelinčič potem pokazal kot tisti, ki je pobral del dejansko tistih 8-9 odstotkov desni sredini. In ravno ti odstotki so manjkali pomladnim strankam, da bi takrat ponovno sestavile vlado in bi bile dejansko predstavnik večinske volje naroda, ki je hotel najprej demokratizacijo, potem pa osamosvojitev. Ne? In to je bila dejansko ukradena zmaga strani ugrabljene države, stricev iz ozadja, partije Milana Kučana in kompanije. Ne? To, no, jaz imam tukaj edino eno pripombo. Jelinčič je vendarle v bistvu imel bolj urbane voljivce. Kramberger je imel pa v bistvu bolj ruralne voljivce. To je razlika med njima. Ne? Jaz ne vem, nisem delal analize Jelinčičevih voljivcev, ne, na tak način, kot recimo kot pri Krambergerju, ne, ampak zagotovo trdim, da pač del voljivcev mogoče je bil enak, ampak del pa tudi ne. Ne, jaz govorim o tem, da so to bili, njegovi voljivci so bili razen procent ali dveh desno-sredinski. Ne? To pa ja, to ne? Pa ja. Kramberger, tudi te je on tako, vzel, ne? Tako Krambergerjevi kot Jelinčičevi so bili, ne? Tako. Ja. Pa vaja recimo je takrat presenetil teh 18, 19, skoraj 20 odstotkov glasov, ki jih je Kramberger dobil na predsedniških volitvah. Ja, nekateri je to bilo presenečenje, nekateri so se malo nasmihali takrat, ne, se spomnimo, ampak dejstvo je, da je to zelo veliko odstotkov. Ne? Ja, malo moramo vedeti, da je takrat bilo tudi en zelo močan moment je bil. Takrat je krščanstvo ni bilo stigmatizirano, tako kot danes, in je veliko ljudi se prepoznavalo v krščanstvu in to tudi se deklariralo. In Pučnik je rekel, da je ateist, Kučan je rekel, da je protestant. Ob Pučniku je Kramberger dobil še vedno veliko glasov. To govorim, ne, da so mnogi kristijani niso hoteli volit Pučnika, ker je rekel, da je ateist, in so volili potem Kučana, ki je bil protestant. Ne? To je bilo edino, ko je bil protestant iz tih 5 minut. No in Krambergerja, on je pa vedno govoril o Bogu in tako naprej. Tako da, ko ga poslušaš, je bilo zelo jasno, da on je veren, oziroma on je kristijan, medtem ko Pučnik ni bil. Ne? Razumete, če malo karikiram. Je pa Kramberger takrat volitva gladko upravil, ne, z zdravnikom Demšarjem, ne, ki je bil kandidat liberalne demokracije takrat. Ne. Ja, seveda. Demšar je dobil 10%, Kramberger pa 18,5%. Po vajnem mnenju, koliko odstotkov bi recimo lahko dobil Kramberger potem takrat decembra decembra 92 na parlamentarnih volitvah? Ja, zdaj odvisno, bi on kandidiral stranko ali kot predsednik? Ne, govorimo o parlamentarnih volitvah, državno-zborskih volitvah. To težko napovemo. A bi bil politični zemljevid Slovenije precej drugačen ali enak, recimo, če bi pač Kramberger ostal živ in bi ostal v politiki? Ja, Jelinčič gotovo ne bi imel tazga dometa. In desna sredina bi, recimo, mogoče prav s Krambergerjem, recimo, če bi Kramberger šel na volitve in dobil tistih, ne vem, 7 poslancev, ne, in da bi desna sredina dobila 2-3 manj, bi lahko dejansko sestavili vlado. Ne. No, razen če bi Kramberger imel glasove Slovenski ljudski stranki. Potem ta stranka ne bi prišla v parlament. Ne. In še ena stvar je, ne, recimo, tako je Jelinčič 92. kot Kramberger na predsedniških volitvah sta pobirala ljudi, ki sicer na volitve ne hodijo. Ne, zato je to velikokrat, so to dodatni volivci in se ne jemlje volivcev, ne, od drugih. Tako da je z tega stališča tudi ta mobilizacijska moč Krambergerja je bila velika. Ne, tako da... Ja, moramo povedati tudi to, da je leta 92 bila v bistvu najvišja volilna udeležba v kadarkoli v Sloveniji. Mislim, da takšne udeležbe, kot je bila takrat, leta 92, ni bilo niti leta 90, ko so bile prve svobodne volitve. In zdaj, če prav nekako bo... Mislim, da je bilo 85% volilna. Gremo malo proti zaključku te debate, zdaj, ko jo poslušam, no, se mi zdi, da bi lahko rekli, da je pravzaprav vsem, ne, na takratni politični sceni ustrezalo to, da ni bilo več Krambergerja. Ma ne, desni sredini to ni pašalo, ne, ker desna sredina je vedela, da bi z njim lahko kaj delala. Ne. Takrat, računajte, je bil, jaz se spomnim še SLS, oziroma Marjan Podobnik, je takrat bil pripravljen z Jelinčičem, recimo, ne,
iti v koalicijo. Ne? Jelinčič je sicer se vedelo, da je pač star Udbovc in da ne bo šel, ampak je, mu je ponujal recimo koalicijo. Ne? Ampak tako da oni, Peterle in podobnik, takrat gotovo nista bila tako nastrojena proti njemu, da, sploh pa, da bi si vem, želela, da, da ga ni več. Ne? No, ampak Jelinčič je bil dejansko udbovski projekt. Ja, ja, to danes vsi vemo. Ne? Ja. Dobro, še nekaj me zanima v tej zvezi. Zdaj, Kramberger je bil, živel nekaj časa v Nemčiji, ki je tudi delal, bil tudi izumitelj, izumil je aparat za dializo, ali pa enega od aparatov za dializo. Pa me zdaj zanima dve stvari. Po vajnem mnenju, oziroma Igor, ti si pravzaprav ga študiral, če prav razumem, kako bogat je bil pravzaprav Kramberger in ali je bil njegov vstop v politiko naključje ali je bila ta neka, kako bi rekel, programirana zadeva? Ja, jaz se nisem ukvarjal z njegovim premoženjem. Vem, da je imel gostilno. Uh-huh. Kako je bilo s tistimi dializnimi aparati, tudi ne vem, jaz sem pač proučeval pač njegovo politično dejavnost. Ne. Ker na nek način je veljal za človeka, ki ima veliko denarja, se ga je dodelil po Sloveniji. Ne? Ja, to drži, to drži, ja. Lahko bi rekel, da je kandidiral tudi zaradi promocije, zaradi gostilne, ne? Ampak, ampak on je na začetku, kot je meni razlagal Beranič, se upiral tej možnosti, čez, da ga ne bodo ljudje jemali resno, ampak potem pa ne bi bil takoj za. Ne? Kaj malo razmislo. Ne? Zdaj. Mislim, malo je tudi njegovom karakteru je bilo gotovo malo tega nastopaštva. Ne? Ja. Mislim, ne v tem negativnem smislu. Ne? Pač tako, njemu je bilo všeč nastopati in zabavati ljudi. Ampak resnično kot en dober človek. Ne? Ne da bi se delo norca iz njih. Ne? Ta naziv dober človek iz njegove je dobil kaj? Zaradi tega, ker je pač delil denar? Kako... Ja, ker je toliko denarja delil. Ne? Tudi to zdaj ti očitki, ko jih eni dajo, ja, kako je pa on izumil te dodatke na aparatih za dializo, če nikjer ni zapisan. To je tako slovensko, tako privoščljivo in tako grdo, da, da si... Pa je tega... zapisan ali ni zapisan zdaj v teh patentnih knjigah? Ja, ne vem, z tega nisem gledal, ampak mislite, da je on dobil kar tako denar v Nemčiji. Uh-huh. To je prva stvar. Druga pa tisti, ki pozna malo Krambergerja in njegovo delo, ve, da denarja ni ukradel. Uh-huh. Ne? Ker to je bil človek, ki je bil poštenjak, ne? Je bil iznajdljiv, vse, ne? Ampak da bi on ne vem, nekje ukradel ta denar, to je smešno. Ne? In tudi ta denar je delil naprej. Ne? Noben ne more, se spomnimo, zdaj smo, sem videl tiste marke v Ljubljani, ko jih je dajal. Ne? Tako da, to je bil dober človek in je, da se zdaj dvomi v te stvari, je grdo. Ne? Nej, eden to razišče strokovno in pove, ampak po mojih podatkih je, vse drži. Ne? Dobro, zdaj smo prišli do drugega oglasnega bloka. Gledalke, gledalci, ustanite še pred našimi ekrani. Vrnemo se po oglasih, ko bosta komentatorja povedala zaključno misel, vsak svojo, okoli Ivana Krambergerja. Dobrodošli nazaj v oddajo Faktor. Pogovarjamo se o pokojnemu Ivanu Krambergerju. Igor, Tino, prosil bi vajo za vajno zaključno misel v tej zvezi, ampak predvsem me zanima vajna misel v tem smislu, no, pa vajno mnenje, vajno odgovor, ali je bil Ivan Kramberger eliminiran po nalogu politike ali pa je dejansko šlo za naključni umor. Igor, prosim. Ja, težko zdaj sodim, ali je šlo za naključje ali namerni uboj. Ne. Je pa veliko stvari nerazjasnenih. Ampak tvoj občutek, no, kot novinarja, dolgoletnega novinarja. Ma, jaz na začetku sem se mogoče nagibal temu, da je bil. Ne. Zdaj, v zadnje čase, da je bil kaj? Da je bil dejansko umorjen politično. Ne. Zdaj z leti bi rekel, pa da ne vem, a je bil ali ni bil, ne? Tega ne bomo najbolj nikoli odkrili. Ne, je pa to, seveda, je pa, bi rekel, zanimivo. Ne? Bil je vem, prvi populist, ne? Ki je... No, ljudi, prvi novi obraz je bil, ne? Prvi, ki je pozival k novim obrazom, ja, to pa ja. Tino, še ti? Glede, popolnoma jasno je, kdo bi imel motiv, oziroma kdo je imel motiv, koga je Kramberger v tistem trenutku najbolj motil. In tiste, ki jih je motil, so bili upleteni v serijo umorov v 80-ih letih, ne? Na Koroškem so bili povezani z Udbo. Dobre. To je prva stvar. Druga, ne verjamem, da je človek z 2,5 promilom alkohola, torej pijan kokanta,
pijan ko kanta ustrelil človeka na 63 metrov. Skratka, tvoje mnenje je jasno, dragi gledalke in gledalci, to je bil današnji 227. Kambergerjev faktor. Mi pa se vidimo spet jutri ob istem času in seveda ne pozabite, ni vseeno, kdo kaj reče.